tožbi proti avstrijski družbi Verbund, s katero slovenski oškodovanci skupaj terjajo več kot 100 milijonov evrov, se je med drugimi pridružila tudi občina Dravograd. Postopek se je začel lanskega maja. Mi se najprej nismo odločili za tožbo, smo pač to vzeli kot naravno nesrečo in da je treba najprej reševati ljudi in premoženje pač kolikor se da. Kasneje pa smo nekako stopili z drugimi občinami skupaj in vložili tožbo zoper avstrijski Verbund, ker so nam pač govorili, da je dejansko tisti dvig vode od tiste 12:30 do 12:30 bil povzročen strani Avstrijcev, zaradi tega, ker so pač nekako praznili svoje rezervne bazene z vodo. V dnevih po poplavah so bili v občini Dravograd deležni številnih visokih obiskov, tudi državnih. Škode je bilo približno za 13 milijonov evrov. Mi smo prijavili potem to škodo tudi na državo in ocenili so, da pač je te škode po njihovem seveda dosti manj in za interventna sredstva so nam potem nakazali 35 tisoč evrov, kar je seveda dosti premalo za vse tisto, kar smo takrat utrpeli. Država sprva ni sama stopila v tožbo, kljub temu, da so na posameznih občinah, tudi dravograjski, poudarjali, da ne gre samo za delovanje na njihovi ravni. Kolesje seveda se vrti naprej. Slišali smo, da je Verbund bil opran krivde na avstrijski strani, mi pa seveda še vedno imamo vložene tožbe, smo tudi bili že na nekaterih obravnavah. Moram reči, da sem kar precej razočarana, ker se pravzaprav nikamor ne premakne. V vmesni fazi naj bi na Verbundu celo trdili, da je Dravograd poplavila Meža in ne Drava. Kazanja s prstom še ni konec, odškodnine pa so še v zraku. Obe stranki sta v bistvu predlagali neke določene dokaze. V bistvu je pa bila zadeva priložena zato, ker sta obe stranki tudi predlagali izvedenca hidrološke pa meteorološke stroke. Kljub temu, da so od poplav minila leta in se škoda še ni v celoti odpravila, občini Dravograd ne preostane druga kot le čakanje. Mi bomo počakali, da sodišče postavi izvedenca, kajti mi smo predlagali izvedenca hidrološke stroke, zdaj sodišče bo po tistem svojem seznamu bo pač predlagalo enega in zdaj moramo počakati na ta izvedenska mnenja, da jih izvedenci tudi naredijo. Odškodnina, na katero na občini še čakajo in na katero upajo, predstavlja le nekaj desetinov vrednosti škode, ki so jo utrpeli.